Živjo. Poslušate tretjo epizodo podcasta Goreči grm, z vami pa sem vaš gostitelj Matej Cepin, ponovno z zanimivim gostom. Ko sem razmišljal o tem, koga povabiti, nisem mogel mimo dejstva, da živimo v enem takem nenavadnem in težkem, čudnem času. Ta jesen, pogosto deževna, pa izolacija, družbene razmere, v katerih pogosto ni ravno veliko dialoga in soustvarjanja, vse skupaj se mi zdi, da povzroča pri marsikom kakšno stisko, anksioznost in človek bi najraj kar pobegnil. Ampak niso vsi pobegi najbolj zdravi. Taki nezdravi pobegi so na primer alkoholizem, odvisnost od hrane, računalniške igrice, pa tudi spletna pornografija. No in kot večina moških je imel v določenem življenjskem obdobju močno izkušnjo spletne pornografije, tudi moj današnji gost, dober prijatelj Benjamin Tomažič. Pogosto ni vedel, kako iz tega, ampak se je na koncu izkazalo, da je prav ta njegova težka izkušnja postala tudi eden njegovih največjih gorečih grmov. Z ženo, Mojco, sta ustanovila Inštitut Integrum, v katerem zaenkrat delujejo le kot prostovoljci. Njihovo poslanstvo, gre za eno širšo skupino, pa je celosten pogled na telesnost in spolnost. Želim vam, da bi vas ta pogovor navdihnil do te mere, kot je tudi mene. Vsaka stiska, vsaka turobnost, anksioznost, ki jo tedni doživljamo, je namreč lahko tudi naš velik goreči grm. To se sliši neverjetno, ampak je res. Vaša največja slabotnost bo lahko s časoma postala tudi največja moč. Takih zgodb sem slišal že zelo veliko. Preden gremo v akcijo, pa še vabilo, uporabite na svojem mobilnem telefonu eno od najbolj znanih aplikacij za poslušanje podcastov, na primer Google Podcasts, Podcast Addict, Spotify in podobne. Naročite se na podcast Goreči grm, da boste redno obveščeni o novih epizodah in seveda priporočite ga tudi prijateljem. Pa gremo kar na pogovor z Benjaminom. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Benjamin. Živjo, Matej. Vsi imamo hobije v življenju in se ukvarjamo z njimi, ampak redki hobiji so taki, da na nek način prerastejo poklicanost. Ti si študiral matematiko, poučuješ matematiko in računalništvo na gimnaziji Želimlje, ampak razen tistega kroga tam te velik več ljudi v slovenski splošni javnosti prepoznava kot vodjo Inštituta Integrum in tudi ustanovitelja organizacije, ki se pa ukvarja s čisto drugo tematiko, z celostnim pogledom na telesnost in na spolnost. Kako je zdaj od tega hobija prerasel to v tako veliko stvar ali pa v poklicanost? Ja, zdaj prav vse korake, ki so bili na tej poti, zagotovo ne bi znal našteti ali pa jih ponoviti, ampak preraslo je po moje nekako z blagoslovom, no? S ljudmi, s katerimi smo iskali to pot, kaj narediti na tem področju, predvsem po tem, kar smo sami izkusili. Tako da že če gledam nazaj v življenje, ko so bili hobi, ki so bili ful blizu, od igranja na igrišču, futbola, pingponka, tako naprej, v primerjavi s tistimi hobi, ki so me nekako polnili celostno, prvi tak recimo je bil, če temu rečemo hobi, animatorstvo pri Frančiškovih otrocih, so bili tisti hobi potem vedno, še vedno zelo zanimivi, ampak v primerjavi s temi, kjer sem z ljudmi nekako delil tudi svoje notranje svetove, izkušnje, poglede, misli, so tisti postajali potem tako manj pomembni ali pa manj del mojega poslanstva v tem smislu. Pa bi lahko rekel, da je ta rdeča nit v tvojih dejavnostih to, kar te vedno znova privlači, če sem te prav razumel, to, da deliš neke notranje svetove, poglede, misli, da prideš z ljudmi blizu. Zagotovo je to nekaj, kar me zelo, zelo pritegne. Pa ni nujno, da v prvi vrsti sem jaz tisti, ki delim, ampak lahko tudi, da samo sem prisoten zraven, ko se delijo ti notranji pogledi. To zagotovo je nekaj, kar me zelo, zelo navdihuje, pa mi je blizu, me izziva vedno znova in me spodbuja na lastni poti. To je.
Ja, spolnost je gotovo nekaj tazga, kar je ljudem blizu, jih spravlja blizu skupaj, lahko jih pa tudi zelo močno razdvoji ali pa razdvaja. Ne? Zdaj, kaj je sploh išil te spolnosti za te? V bistvu, zakaj sploh je to vredno se odpirati, se lotevati tega? Zakaj je ta tema tako pomembna za te? Odkar sva z mojco ženo ustanovila Inštitut Integrum, se je tukaj tudi moj pogled oziroma to, ki si izpostavil ta moja točka premikanja ali pa nekako spodbuda glavna, mal premaknila oziroma se mal premika, no, tako bom rekel. Ker v tistih prvih letih pa najni zvezi in potem življenju po poroki, ko je bilo predvsem iskanje spolnosti, nekega osmišljena te najne ljubezenske zveze, poroke, želje po družini, je zdaj prišlo v dost veliki meri tudi se preveslo v to predajanje naprej. Se pravi, kako jaz dejansko soustvarjam družbo, kjer je pogled na spolnost in telesnost čim bolj zdrav. Se pravi, da jim pomaga iskati identiteto, celi tirane, ki se porajajo na tem področju in iti v življenje nekako brez kakšnih večjih zagrenjenosti ali pa tudi če pride do njih, da jih je zmožno potem se razrešiti, razčistiti. Tako da tukaj izzival je itak, pogledal je to, kot je ljudi, se mi zdi, na področju spolnosti, ampak pri meni, pri sebi opažam, no, tako da ves čas me nekaj poganja naprej, mi je to področje v izziv, v eno samo refleksijo, po drugi strani pa tudi v razmišljanje, kako naprej bi bilo fajn, bi bilo dobro, zdravo za družbo na tem področju, da usmerimo svoje poslanstva, svoje življenja. Kjere rane, a si lahko konkreten, kjere rane se najbolj pogosto pojavljajo v zvezi s tem, kaj jih ti opažaš? Ja, te, ki jih isto opažam, so verjetno tudi te, zaradi katerih sem se bolj specializiral, pa ki so tudi del moje zgodbe, to je povezano s pornografijo, s tem izkrivljenim pogledom na spolnost, z vstopanjem v spolne odnose, z odnosom fant-punca, mož-žena, ker zagotovo so v veliki meri prisotne tudi rane na področju spolnih zlorab, na področju pedofilije, rane prostitucije, incestov in ostalih stvari, ki so zelo boleče, ampak s temi terapevtskimi, težjimi stvarmi se samo osebno ne ukvarjam. Tukaj sodelujemo s terapevti, ampak tiste, ki so, če tako rečem, mojemu področju ali pa delovanju bliže, so predvsem to, kar je vezano na pornografijo, pa na pogled spolnosti, ki potem prenaša v bistvu vsakdanje odnose, fant, punca, mož, žena, izzive, težave in deluje potem razdiralno, dolgoročno vedno bolj. Ni to kot neka travmatična izkušnja, ki je vezana samo na en trenutek, ampak je nekaj, kar potem dolgoročno razdvaja pa prinaša neko razdvojenost, prepad v bistvu v odnosu. Te številke v zvezi s pornografijo so kar grozljive, ne? Sem slišal v zadnjem času, lahko kakšno podeliš? Te številke tako, nisem najbolj privrženec podelitve pa deljenja teh številk, zato ker se raziskave med seboj dost razlikujejo, no? Ampak tist, kar lahko podelim, no, je ena anketa, ki smo naredili že v času pred korono, v bistvu lani marca in je bila v Sloveniji narejena. In je pokazala v bistvu, da moški, okrog 25% je bil odstotek tistih moških, ki so odgovorili, da v določenem delu svojega življenja s pornografijo so imeli ali pa še vedno imajo neke probleme, izzive, neke, kar želijo spremeniti. Pri ženskah je bil ta del še okrog 30%. Zdaj, ko gledamo raziskave po svetu, se običajno ta delež nahaja nekje med 50 pa 99 odstotki. To je spet odvisno, kako je vprašanje točno formulirano, ampak dejstvo je, da ogledov pa posnetkov pa same industrije, ki raste na področju pornografije, je vedno več, tudi prihodki so vedno večji. Zdaj sploh pa v času korone je zanimivo, ko so ta podjetja ali pa spletne strani nekatere ponudile te premium verzije računov brezplačno in je to bil še en dodaten trigger, če pomenujem s tujko, sprožilec, ki je marsikoga še bolj potegnil v tem svetu izolacije, potem v ta fantazijski svet, ko nekako lahko se sprosti, odpre ventile, ampak po drugi strani je pa razslojenost z realnostjo še toliko večja.
O tem se v družbi niti ne govori, vsaj v krogih, kjer sem jaz prisoten. Ne, no, to, kako ti to doživljaš? Okay, do tebe prihajajo ljudje s to temo najbrž v večji meri, ampak bi ti to klasificiral kot tabu temo, kot težko temo, kot nekaj, kar je tako, da pač okay, nekaj je kot družbeni pojav, objektivno nekaj je podpred srce v zvezi s tem. Zagotovo bi jo klasificiral kot tabu temo na področju iskrenega pogovora. Ker tako, že da si predstavljam, ko smo bili mi mulci, smo se zafrkavali o tej tematiki. Jaz sem v tretjem razredu, ko je sošolc nas povabil domov, fante, in nam pokazal video kaseto, ki je dobil Pornič od očeta. Smo tako spogledovali, gledali, malo nasmihali, nihče ni točno vedel, kaj bi. Tako da v bistvu o tem se je, tako, če neformalno, malo govorilo ali pa se zafrkavalo. Sej šal vicev na tem področju je, se mi zdi, ogromno. Tisto, kar opažam, je, da dejanskega pogovora, to, da si upaš priznati svojo rano, bolečino pa pot iskanja, pa v veliki meri primankuje. Recimo, podelil bi izkušnjo, ko smo imeli delavnice na javni osnovni šoli in je v skupini samih fantov, tako, frajeri so bili, mislim, so bili sedmi razred, tisti, ki vidiš, da so v generaciji ta glavni, ne? Sem odprl to temo in pol tako sečel nasmihati in mi naštevati vse pod žanre in to. In po 10 minutah pogovora so dejansko tako poslušali z odprtimi usti in tako je potem rekel en, ki je bil tam, tako bi mu rekel, alfa samec v tisti skupini, rekel, ampak zakaj se o tem ne pogovarjamo tako normalno, pa zelo, zakaj nam nihče ne pove stvari, ki so vezane na to. Tako zelo odprt, iskren pogovor in do stran so se upali tam v 10 minutah dejansko pol tudi podati ven, od tega, da je rekel nekdo, se to je tisto, kar dobim vedno na računalniku, ko grem za očetom, gor, do tega, ko pač so pripovedovali, kako so imeli prve izkušnje s tem in kako takrat niso imeli pojma, kaj narediti tem ali komu povedati, ker je tak taka stvar, da o tem se ne govori. Tako da, bi na tej globlji ravni zagotovo dal kot neko tabuizirano temo, na tisti površinski pa zagotovo ne, ker so vsi plakati pa reklame, vsi. Je veliko število plakatov, reklam, videoposnetkov, takih, da že vključuje neko stopnjo, bi rekel, pornografskih prizorov. To je tist, ki zdaj le sem prav začutil, ko si govoril prej o tem, da je tvoj goreči grm na nek način tisto, ko ljudje prej neki ne delijo osebnega, pol pa delijo, ne? Da si zdaj le v tem razredu točen to opisal, ne? Da ti je to tist, kar te, ta iskrca, ki te žene, ta plamenček. Zagotovo. Tudi, ko imam delavnice za starše, recimo, ko se pogovarjam o teh tematikah in ko podelim del svoje zgodbe, potem, ko slišim tisto, ko se odprejo in ko vidiš, da mi je lažje, ko povedo v skupini, da rabijo ta varen prostor za deljenje teh stvari, zagotovo je to zelo, zelo močan del tega mojega gorečega grma, netiva pri njem. Pa je res ljudem večini lažje, ko povedo, ali je prisoten ga po tvojem tudi zelo, zelo veliko skrivanja in da bi se marsikakšna stvar sesula, če bi se to povedal? Popolna iskrenost je zagotovo na tem področju veliko prezahtevna, da bi tako na enem srečanju kdorkoli dal. Ampak da vsaj delček si upajo začeti deliti ven, pa po moje je malo lažje. Tako, v tem smislu, nisem bil obsojen, ker tukaj je ogromno krat prisoten tudi sram, pa strah itak moža pred ženo ali pa pred staršmi ali pa ostalmi, tako da na tem področju tisto vstopanje oziroma ta misel se mi zdi, ki jo nekako zaradi kulture, zaradi vzgoje, kakorkoli doskrat nosimo s seboj v smislu, itak sem tok nečist ali pa tok pokvarjeno ali pa je to tolk skrit del mene, ki ga drugi ne poznajo, da če bi ga poznali, potem me ne bi več sprejemali v takem obsegu, v taki miri, to je tisto, kar zadrži zelo močno nazaj. Pa včasih je verjetno tudi smiselno, ker se odpirati kar vsem na vseh področjih tukaj je zelo nevarno zna biti. Ampak to, da se pa sploh začne govoriti, pa da se začne upati priznati, recimo, ko imam kakšno srečanje za moške, recimo, in ko vprašam, kdo je s tem že imel izzive, probleme ali to, in ko vsi dvignejo roke, je začuti to lajšanje, je začuti to, sem med tistimi, ki se tudi borijo s tem, nisem edini tukaj razfuran ali pa nisem edini, ki tukaj nima urejenega 100% življenja. Kaj pa produkt tvojega delovanja, neko olajšanje ali boljši odnosi ali kaj, kako bi zelo, zelo na kratko opisal z dvema, tremi besedami? Zelo na kratko,
Ja, zagotovo ena od stvari tukaj bi dal to varen prostor, ta detabuizacija na globji ravni. Upanje morda, upanje bi dal kot eno bistveno tukaj postavko, v tem smislu, lahko se spremeni življenje, ne? Kljub temu, da se počutiš, da si totalno odrekel, lahko prideš ven, lahko priplezaš, so zgodbe, so poti, so načini, to si vsaj želim in upam, da je del tega delovanja, zagotovo, no. Po drugi strani pa tudi ustvarjanje za te prihodnje rodove, za mladostnike, nekega okolja, ki bi bilo bolj naklonjeno celostnemu pa odprtemu pogovoru o spolnosti nasploh. Imaš veliko zgodb takih moških, ki so splezali ven, iz recimo tega, da so prej parkrat na teden bili v tem, pa pol niso? Ja, teh zgodb je, ko iz zasvojenosti v bistvu se pride v neko svobodno življenje, v osvobojenost, če tako lahko rečem, dosti teh zgodb, tudi v Sloveniji, tudi v okviru oseb, s katerimi sem se trudil pol pripravljati kakšne programe, so zelo konkretne zgodbe, tiste zgodbe, ki so upanja polne in ki dajo zagon za delovanje pa za neko spremembo na tem področju. Pa zelo različne so, od samskih do poročenih, do tistih, ki so v celibatu, ja, z vseh strani. Super, te zgodbe so vsekakor vredne truda, Švica in tudi marsi kakšnega plačanega davka, ne? Zdaj davk na tem področju se ne plača z denarjem, ampak s čim drugim, pa me glih ta davk zanima, kaj ga ti plačuješ za to, ne? A si kakšno, ne vem, drezaš v smotane pa težke teme, no? A te je to že kdaj česa koštal? Si fasu že kdaj kaj? Me je, ampak bolj neverbalno, ali pa tako tisto podtalno malo bi rekel, no, tako da bi direktno dobil v faco kakšne hude stvari zaenkrat, če ne, no. Tudi se mi zdi, da nisem še toliko nek, ne vem, hudo, ostro dregnu ali pa aktivno napadu kogarkoli, da bi se čutil osebno prizadetega. Se mi zdi, da tisto, kar je najbolj tako, da čutim kot napad ali pa kot izziv, je tisto, kar je neizrečeno, tisto, kar ostaja nekje spodaj zaenkrat, no, tako, v tem smislu. Drugo je vse tako pod površjem, pa se mi zdi tudi težko dokazljivo, tako da tukaj niti ne bi nič od tega po moje izpostavljal, no. Se pravi, na nek način nisi še doživljal zelo hude žeje pa lakote v tej tvoji puščavi na tvoji poti Integruma? Na poti Integruma dejansko niti ne. Žeja in lakota je bila pri sami vsebini v mojem življenju, ne, ker sem sam tudi s to izkušnjo. Pornografije pa ran na področju spolnosti v bistvu po tej neki točki, ni bila točka, ampak je pod procesu nekega spreminjanja, odkrivanja stvari, ki so me osvobajala, ki me še naprej osvobajajo. Tukaj v bistvu je bilo tista iz puščave naprej, ko me je gnalo proti obljubljeni deželi. Je to malo podoben temu, ko je 12. korak pri anonimnih alkoholikih v bistvu to, da zdaj, ko si se sam osvobodil, se v resnici nisi osvobodil za svojenosti z alkoholom, če ne daješ drugim tega naprej. Bi to s tem lahko usporejal pri tebi? Zagotovo. Tukaj tudi si ne delam nekih utvar, da sem dosegel neko ful hudo stopnjo in zdaj sem jaz car in sem lahko za zgled drugim. Tist, kar me, glavno, kar me žene, pa ena glavnih stvari, kar me žene tukaj, je to, da lahko delim z drugimi, no. Da sem kredibilen, verodostojen tudi do tistih, za katere sem na nek način odgovoren, pa katerim želim predajati to sporočilo upanja. Kakšna je pol ta sploh zgodba uspenjanja? Lahko podeliš kaj iz te zgodbe iz pekla do tega, da vendarle, sej si rekel, nisem na vrhuncu zdele, ne, ampak iz tega, ko se čutaš na nuli, da bi rabil od drugih pomoč, če sploh, ne, če si sploh še možen rešitve, pa do tega, da vendarle bilanca tvojega je vendarle, da velik daješ, ne, da nimaš to klasnih osebnih skušnjav. Ne. Kako je to uspenjanje potekalo? Je to sam molitev, zavedanje, pomembni odnosi ali kaj? Kakšno točko iz tle podeliš, kakšno doživetje? Zagotovo, z veseljem. Prva stvar, ki mi prihaja na misel, je, da je to proces res, da je to nekaj dolgotrajnega. No, tako. Bile so točke in nekaj jih z veseljem tudi izpostavim tukaj, ampak ne bi mogel reči, bil je tisti trenutek in od tam naprej je bil skok za 10 korakov izboljšanja. Ne. Bil padec s konja, ne, pa slepota, ampak je to postopoma. Tako, ja, kakorkoli mi je Pavel blizu, tukaj pri meni je več časa trajalo. Ja.
Ne, iz tega, ko sem nekako begal in iskal smisel življenja v odnosih z dekleti, marsikatero rano pustil, prejel, tudi kakšno neiskrenost nosil v sebi, pa poleg tega si ta pogled na spolnost tudi precej fantazijsko, nerealistično uničeval ali pa predstavljal, je v bistvu zagotovo bila močna točka, nekako, če bi rekel, odmiki, ki sem jih imel na misijonskih taborih, odmiki od tega sveta trenutnega študijskega, ki sem ga doživljal tam v študentskih letih. In takrat je bil ta, ne vem, če rečem tako, postni del življenja ali pa izzivalni, toliko močan, da me je vedno dost dobro sunu in mi dal misliti pa tudi iskati pot v smer, za katero sem čutil, da mi daje več. Predvsem na tem področju celostnega dojemanja sebe, zato tudi me je Integrum pri inštitutu kot celostnost človeškega bitja. In tam so bili tako trenutki, ki so me zelo močno spodbujali. Spravi, ti odmiki dvomesečni v državah tretjega sveta, kjer je bilo pomanjkanje običajnih dobrin in seveda tudi digitalnih sredstev. In to mi je dost pomagalo takrat doživeti en korak streznitve na tej poti. No. Zagotovo je bil potem en odnos z Bogom, z Jezusom, ki sem ga počasi gradil in ki je postal vedno bolj konkreten del mojega življenja. In tudi tukaj še vedno iščem nekako, kako mi v tej dani situaciji, v kateri živim, on lahko pomaga, on prispeva. Ne, nekje daleč, visoko tam, ampak danes, tu in zdaj. To je bilo tudi tisto, kar mi je močno, močno pomagalo iskati v pravo smer. Tretji korak, ki je pa bil prevzemanje odgovornosti. Tako, spomnim se že v srednji šoli, ko takrat Katarina, ena animatorka, voditeljica, povabila za pomoč kot animatorja začetnika. Tista vloga, ko sem bil odgovoren za nekoga, je dala dost večji, se to sem že prej omenil, dost večji nek napolnitveni bazen občutka smisla in potem postopoma, ko smo ustanavljali društvo mladih v župni, ko sem prevzel funkcijo, ne vem, predsednika študentskega sveta tukaj na faksu ali pa ko smo kakšne druge nacionalne pa mednarodne projekte peljali čez, je bilo nekaj, ker mi je bilo vedno znova tako služenje, ki mi je tudi reflektiralo moje notranje življenje, tako. Tudi neko uspešnost pa potrditev na nekih drugih področjih, ne, ti da vedeti, da nisi nula. Ja, zagotovo, ker tam v tej dvojnosti ali pa fantazijskem svetu, ki je vedno vprašljiv ali pa ki vedno postavlja realnega pod vprašaj, je potem to življenje konkretno z ljudmi dejansko v odnosih živimi in bližnjimi mi dalo nek feedback, ki me spodbuja na tej poti iskanja rasti. Tista zadnja točka, zadnja pika se mi zdi pa je bila prav ves poznanje ali pa odkrivanje teologije telesa, pa tudi potem zveza oziroma že od začetnih faz z mojo sedanjo ženo, ona me pa najgloblje potem porinila v to tematiko. Zdaj le do zadnjega stavka tvojega sem imel na jeziku, da ti ne verjamem, da odnosi z ženskami pa niso nič vplivali na to tvojo pot, ker si omenil čist druge stvari, ne, ampak bi mogoče vsem to, kako pa so vendarle odnosi z ženo in morda, če si imel prej še kakšno drugo zvezo, ne vem, vplival na to pot? Prav zadnji odnos, torej, ko sva začela hoditi z Mojco, je bil tisti, ki je dal neko dodatno spodbudo, tisto, ja, dal bi kar, rekel bi tukaj, kar močan pečat, to spodbudo na področju iskanja te čistosti na tem področju, pa življenja, bolj kot karkoli drugega, tako res zapečatenje. Prej doskrat, kar sem omenil malo med vrsticami, je bilo to, da sem iskal neko uteho v teh odnosih. Torej, kakorkoli že so se mi zdeli romantični, tako sem iskal tudi svoj smisel v tem, pa vedno se predstavljal kot moža, očeta, je bilo dost, to sem kasneje ugotovil, je bilo dost te ranjenosti v meni in je v bistvu sem v teh odnosih potem, če malo grdo rečem, ampak tudi pasel svojo ranjenost. Sej, ni bilo to samo izkoriščanje, ampak je bilo tudi neko poželenje, iskanje lastne samopotrditve
ne toliko z namenom podarjanja, no? Ker tukaj sem pa vedno bolj prepričan, da ljubezen, ki v prvi vrsti ni namenjena podarjanju, da je osiromašena svojega bistva, da v bistvu se jo težko definira kot ljubezen, no? Ali pa se jo ne more. In tukaj je bil en ključen preskok med zvezami, ki sem jih imel prej, se mi zdi, iz mojega notranjega sveta in potem, ko sva začela graditi, ustvarjati najino skupno pot z Mojco. Zdaj, lahko bi na nek način rekel, da si šel iz pekla pornografije do vseenega, ki se v Sloveniji med najbolj ukvarjajo s pornografijo kot družbenim in osebnim problemom, pa me zanima, kje se bo to ustavil. Zdaj, ko sva se že kdaj prej pogovarjala, si govoril tudi o možnosti zaposlitve na Inštitutu Integrum puščanja varne službe, vseen relativno varne, čeprav danes ni nobena več varna v teh časih, ampak kako je s tem, ne? To zaposlitvijo v nečem, kar še ne obstaja zares, ne? Ustvar čist novo delovno mesto. Mnogi od poslušalcev tega podcasta se ukvarjajo na nek način s tem, a je tukaj, kjer sem tisto pravo, ali obstaja neki, kjer bom še bolj živel svoj goreči grm, tudi v unih 8 ali pa 10 urah, ki jih podarim zdaj nekemu delodajalcu. Ne? Kako je zdaj v mislih s to zaposlitvijo, pa kakšni so dvomi vprašanja, kaj se mora še zgoditi, da bo do tega prišlo, če bo? Ja, jaz sem kar močno tudi na tem koraku zagotovo. Pa ne zato, da ne bi užival v pedagoški službi, ali pa med sodelavci in dijaki, ampak dejansko, prav zaradi tega, kar se mi zdi tukaj v tvojem podcastu tudi se izpostavlja, tega gorečega grma poslanstva, ki ga nosim in ki za katerega verjamem v tej točki življenja, da lahko na svetu verjetno naredim več dobrega, kot sam s podajanjem nekih matematičnih vsebin, recimo. Tako da sem na neki točki, ko se veliko sprašujem o tem. Trenutno, kar je fiksno ali pa kar je v načrtu, je to, da je zagotovo to šolsko leto še normalno oddelam. Za naprej pa tudi se pogovarjam, razmišljam o različnih možnostih, da bi en del tudi svojega profesionalnega poklicnega življenja potem bolj resno posvetil delovanju na področju pornografije oziroma delovanju pri Inštitutu Integrum. Zagotovo tukaj, če bo mama poslušala, se bo držala za glavo, ker je to varno okolje, vseeno 3 otroci, družina, krediti. Važno je, da se bo žena držala za glavo. No, žena že o tem ve več kot vsak drug, tako da ona je seznanjena z mojimi mislimi, pa tudi odločitve. Mi je ključno, da jih sprejmeva skupaj, no, tako. Ampak tukaj je izziv, velik izziv, no, tako, kako vstopati v neko polje nevarnosti po eni strani, po drugi strani pa ne zanemariti tega, kar čutim, kar nosim v srcu, kamor me kliče, no, vedno bolj, ker tudi vidim neko osmišljanje svojega življenja na tem področju. Ampak v čem je izziv, kaj je ovira? Dost enostavno, pač finance, tako da bi zagotovil to, kar si rekel prej, varno, tam vseeno imam zaposlitev za nedoločen čas, 100%, pač plača vem, da bo prišla in to, medtem ko pri inštitutu smo v teh povojnih fazah, vsaj tako se mi zdi, doživljam, ko v bistvu je to neki ziv in peljemo programe v tem smislu. Če je, drugač bomo se potrudili, kakor bo, vse, kar je delamo prostovoljno. Je, ker pa se tudi narava dela spremeni, ne? Zdaj ste vsi tam na istem, ne? Jaz sem bil prisoten pri vas na ene dveh stvareh in na čem sem bil najbolj fasciniran je to, koliko ljudi res srcem, brez vsakršnega koli pričakovanja je pripravljeno skupaj mlet, sejat, potem bi pa nekdo od tega dobil odnar, ostalih na minus ena pa ne. Ja, to je zagotovo izziv in to tudi nas čaka še temeljitega premisleka, no, tudi osebno pa vse, ki tam delujemo. Tudi to, kar si izpostavil, bi rad poudaril, no, da pri Inštitutu Integrum ključno je prav ta skupnost, no, se mi zdi, tudi nama z Mojco daje zagon in spodbude in tudi ogromno nama pomaga rasti, kljub temu, da sva ustanovitelja, pa tista, ki sva verjetno najbolj prisotna pri stvareh. Kako pa se je zgodila ta skupnost? Velikrat ravno prej, ta teden smo z enimi kolegi debatirali o tem, kaj je pri pobudništvu pomembno in smo opredelili, da je en zelo, zelo pomemben korak je to, da iz moja pobuda postane naša pobuda. Da nisi ti en, ki imaš idejo, ampak da se ustvari neko gibanje ljudi, ki vsi čutijo podobno idejo. Ne? In tudi jaz moram reči, imam s tem kdaj izzive, pri velikih idejah
in izhajam preveč iz sebe, ne poslušam drugih tok mogoče. Kako je tep recimo uspel za to konkretno stvar Inštitut Integrum? Tako, ne bom rekel, da ti je uspel, ampak kako se je zgodila taka skupnost okrog te ideje? V bistvu je že pred samim Inštitutom Integrum postajala skupnost, no, mladih prijateljev, s katerimi smo debatirali o teh vprašanjih. Na najbolj splošni možni ravni, v smislu, ali lahko sploh kaj naredimo, zakaj bi sploh šli v kaj takega, kakšne so možnosti, da tukaj postavimo kakšne stvari. In je pol dejansko so bile odločitve od logotipa do imena, do same formalizacije, so bile stvar, ne vem, tistih recimo 10 oseb, s katerimi smo ves čas debatirali to. Tako da se mi zdi, da je raslo že od tega ven, no? In želim tudi usmerjati to na to pot še naprej, no? Na ta način. V smislu, stvari, ki jih sprejemamo ali pa ki so bistvene, ki vključujejo neke odločitve, da delamo skupaj z ljudmi, ki se čutijo, da tudi lahko na tem področju nekaj dajo, ki želijo doprinesti dodati svoj en košček. In teh ljudi, kot si omenil sam, je res veliko ogromno. Z dveh strani se mi zdi to dragoceno. Po ene strani zato, ker dejansko tako je pobuda sama močnejša, je doprinos večji, in po drugi strani, ker te osebe, ki so vključene, tako vidim, oziroma sklepam po samem v sebi, potem same napredujejo na tem področju lažje, so bolj angažirane, pa tudi samo reflektirajo. Ne? Me nekaj zanima, velika večina od nas, ki to poslušamo, ima neke skupine prijateljev. Ampak kako pride neka skupina prijateljev v to fazo, da se začne kar poigravati z nekim logotipom, pa z nekim poslanstvom neke organizacije, pa tako več večinoma, ko imamo, ne vem, skupine prijateljev, jih imamo bolj, da zadovoljujemo svoje potrebe. Kako se je ta preskok rodil, da ste pa skupaj sanjali, da nekaj bi naredili? Tega ni veliko. Ja, dobro vprašanje, si mi dal misliti. Zelo močno se spomnim dveh tednov, ki sta bila ključna, po moje, za ustanovitev Integruma. To je bilo, ko sem bil prvič na očetovskem dopustu, po rojstvu Samuela, in so takrat z mojco dost časa namenila pogovor o tem. No? In že od tistih prvih začetnih faz, vem, da je bilo vprašanje pol, ok, koga še čutiva, da ima modrost, pa da bi nama iskreno dal nek svoj pogled in ga vprašamo za mnenje. In tako v bistvu sva s prijatelji, ko je navezal pogovor na neke splošne stvari, izpostavlja tudi to področje. In dejansko jih je bilo kar nekaj, potem take, ki so se odzvali, ej, jaz bi tudi želel kaj pomagati na tem področju. Sicer nisem strokovnjak, sicer nimam dosti izkušen, sicer je moja pot takšna in takšna, ampak tako naprej. In od tam potem naprej je prišla pobuda, ki nas je povezovala, nekatere krajši čas, nekateri še zdaj zelo močno prisotni, tudi novih je, ja, precej, oziroma vedno več, ampak mislim, da je potem, ko nas malo poznajo kot neke sogovornike na tem področju, lažje drugim tudi vstopiti ali pa izpostaviti kakšno svojo misel ali pa rano in potem tudi ponuditi podporo. Da si mi dal kot en recept, se pravi, ko imam idejo, vprašati par ljudi za nasvet o tej ideji, ki vem, da se spoznajo, pa da bojo iskreni v tem nasvetu. Nama je bilo to takrat zagotovo dragoceno, pa neka pozitivna izkušnja. Zdaj ne vem, če je formula za vsako stvar delujoča ali pa enaka, ampak takrat vem, da je bilo to kar ključno. Ampak na prvem očetovskem dopustu se ponavadi pogovarja z ženo o tem, kako pač lepega otroka imaš, pa o dojenju, pa kaj ne gre, pa to ne gre, pa un ne gre, pa kjero hrano bomo jedli, da bo porodnica zdrava, pa to, vidva pa take teme. To je nekaj res mogel biti. Ne? Take teme niso običajno za prvi očetovski dopust. Tudi vse tiste teme, ki si jih izpostavil, so bile poleg, ja, tako da. Ja, ampak da so te bile zraven, to bile so. Si ne predstavljam. Ja, nekaj je res mogel biti na tem. No? Je bilo, pa tudi tukaj se mi zdi tako, verjamem delovanje Svetega Duha, no. Tukaj sem tako formiran in tudi, če to večkrat se mi zdi, izrazim na glas, morda tudi zato, da sam bolj temu verjamem, ker želim, da v to smer gre tudi moja vera in sicer, če ne bomo sledili tukaj gradni Božjega kraljestva s tem, kar delamo pri Integrumu, je v redu, da propade in da čim prej propade. Tako da tukaj sem formiran z tega vidika in sem tudi prepričan, da je kdo tam zgore malo
podtaknil to temo na tisti prvi očetovski dopust. Se so bile tudi druge, zdaj si me spomnil, si mi dal misliti, ko eno veverico smo vsako jutro opazovali skozi okno, tudi pri zajtrku, ko je bil čas in bil mir in to, tako da. Ja, te teme so včasih malo podtaknjene. Zdaj govoril si o svetem duhu, po drugi strani pa, ko bereš predstavitev Integruma na spletni strani, ni nekih v bistvu duhovnih primesi oziroma rekel bi katoliških, krščanskih primesi zelo velik noter napisan. Ne? Včasih je na nek način za take organizacije neka taka identitetni dvom, ne? Tudi socialna akademija včasih, ne? Je bilo treba kar velik, pa še zdaj ne vem, ali smo razpucali to ali nismo, ne? Identiteto, ali smo mi vsi, ali smo katoliški, ali itak najbolj sami seb, gremo na živce s tem, ki si ne upamo priznati ali ne, ne, kako je s tem pri Inštitutu Integrum? Ma, dejansko tukaj jaz sem bolj miren, kot sem bil včasih. Smo imeli res dost izzivov, kako navzven se predstavljati. Kar mi je danes ključno, mi je to, da izhajamo iz imena. Inštitut primarno kot organizacija, ki dejansko želi delovati na strokovni ravni in v skladu z dejstvi, z objektivnostjo, ki je podkrepljena. Integrum kot celostni pogled na človeka. Se pravi, zagotovo pri celostnem pogledu na človeka ne izključujem tukaj duhovne dimenzije. Po eni strani to pomeni, da v programe, ki jih imamo, vsebujejo tudi to duhovno komponento, kar ne pomeni nujno katoliško in tukaj ne želimo biti odrezavi ali pa izključujoči. Želimo pa pokazati na to, da oseba, ki išče smisel, ki išče nekaj presežnega v življenju, zagotovo brez, da bi si priznala te duhovne komponenti, do nekih ključnih odgovorov ali pa do nekih zadovoljujočih odgovorov ne bo ali pa bo zelo težko prišla. Tukaj v bistvu naj si gre za pogovor s komorkoli, ko imamo delavnice, smo mirni v tem, da kar predajamo, predajamo iz sebe, torej na nek način pričevansko lasten pogled, po drugi strani v skladu s stroko, se pravi z medicino, z neuroznanostjo, z raziskovalci. Ker izhajamo iz sebe in ker dejansko smo tukaj kar v precejšnji meri tisti, ki je na tem področju spremenila življenje teologija telesa, je potem absolutno prisotno tudi kot del lastne zgodbe ta povezava s svetim duhom, z vidikom stvarjenja človeka, kar po domače pomeni, da lažje ta pričevanski vidik prenesemo v delavnice z birmanci, ko gremo na župnije, ampak po drugi strani to ne pomeni, da ko gremo pa na neko javno ustanovo, da smo tam osiromašeni ali pa bolj problematiziramo, kakorkoli skačemo, ampak samo da dejansko se potrudimo slišati osebe, ki so tam v večji meri, tako. Meni je, tako vedno bolj svobodnega se počutim, no, v teh delavnicah. Če mi je na začetku bil dost izziv ali pa strah, kar mal, tako kako pa zdaj v okolju, kjer niso verujoči ali pa na ta način izvajati, je danes to prostega vidika poslušanja pa sprejemanja tega, kar prihaja iz njih, dost lažje potem tudi prenašati sporočilo, seveda za katero vem, da v meni temelji tudi na močnem odnosu z Jezusom, ampak ne silim ali pa ne predpostavljam, da bi moralo tudi v drugem to sporočilo na ta način iti ven. Zelo me pomirja tudi misel svetega Avguština v smislu, kdo išče resnico, išče Boga. Naj se tega zaveda ali ne. Jaz mu ne bom silil ali pa ne bom pa pometoval na ta način. Lahko povem del svoje zgodbe, tudi del, ki je povezan z vero, ampak tukaj za ta celostni pogled na človeka se mi zdi pa lahko ustanemo v celoti v bistvu na strani inštituta, spravi na raziskovalnih dejavnostih. S tem nimamo zdaj, vsaj jaz čutim tako, no, nimamo problema. Zdaj, kako nas drugi označijo ali pa vidijo, to je pa drugo vprašanje. No, to je pa verjetno tist, kar bo tudi večji izziv. Ja, podlek tega je pa en deležnik pri tem tudi cerku. Ti si v mojih očeh tudi dost dober networker, se pravi človek, ki zna povezvati različne deležnike, tako čist na en intuitiven, sproščen način. Kako vidiš ti v cerkvi tole temo, pa tudi konc konce v medcelibaterji, to je vedno tako nam laikom nekaj, kar si mislimo kaj svojega, pa tudi sicer je tudi tabu,
ali ni tok, ali. Ah, še bolje tabu se mi zdi, no. Zaradi te tako počušinovo krščanske vzgoje se mi zdi, da je tukaj nekih dodatnih zapornic ali pa mask, ki otežujejo to iskren pogovor. Če, ne vem, v liberalnem svetu po nekem defaultu gre za kao odprtost in pač tudi o tem moraš govoriti drugače, ni cool, ne, je tukaj vseeno malo, ne bom rekel prav tega še dost prisotnega. Da ne govorim o tem, da se mi zdi, da so določene stvari na tem področju še vedno danes, tako rekel bi kar, nekatoliško predane naprej, v smislu vrednotenskega sistema, v smislu samega pogleda na spolnost, odrešenje, podarjanje, tudi užitek konec koncev. Ne? In to se kaže kot izziv, problem povsod. V največji meri bi rekel med zakonci, zagotovo pa tudi med celibaterji. Tukaj je izzivov veliko, s tem, da imam zelo veliko srečo, da je precejšnje število duhovnikov in sester, ki jih poznam, tukaj dost odprtih, dost iskrenih in želijo delati premike na tem področju. In tako res sem, prav zaradi tega je tudi imam tako upanje na tem področju, da se spreminja na boljše. Tako se mi zdi, da imamo zakonci vsen, pa ko govorim recimo o pornografiji pa takih stvarih, en odnos, ki je neke vrste reality check tega, ne? Celibateri pa, ok, kakšni redovniki še, ampak tudi tam po moje odnosi niso tako močen reality check, ne? Se jih da bolj pofejkati. Ne? Pa pa kakšni, ki pa sami živijo, pa še manj. Ne? Se mi zdi, da jim je res veliko teži. No? Ja, z mojega vidika ja. Jaz, ko rabim tako človeški tudi odziv ta, si dost teže predstavljam, recimo soočenje z neko zasvojenostjo v primeru, ko živiš sam, ali pa v primeru, ko je nekdo, ki ti nastavlja zrcalo vsak dan, ne? Recimo žena ali pa sobrat. Ampak po drugi strani jaz ne živim celibatnega življenja, torej ne morem vedeti vsega. In tukaj, ko si govoril o odnosu, je predpostavljam in si mislim, da je tam odnos z Bogom tisti, ki je dost močnejši, kot ga živim recimo jaz v tem meditativnem delu svojega življenja na ta način. No, tako. So pa izzivi tukaj veliki. No, sploh. Je ta molitev toliko večji reality check, ne? Ja, upajmo. No. Čeprav pridejo zgodbe, kot sem ti prej omenil, ki so dost boleče in z dost velikimi izzivi tudi na tem področju. No. Zdaj izziv je pa tudi družina po drugi strani. Kako vama uspe z ženo Mojco usklevati 3 majhne otroke vse do 6 let? To je bilo za naju z ženo najtežje obdobje z vidika družine, pa še tale integrum poleg seveda obeh služb oziroma zdaj trenutno samo ene. Ne? Kje je pravo mesto vsemu temu? No? A je integrum un, ki pride na vrsto, če sploh pride? Ali ima svoje mesto na isti ravni kot služba pa družina? Ne moram pasti, ki bom odgovoril. Ne, Mojca bi ti verjetno odgovorila malo drugače kot jaz sem z tega vidika. No, hvala, malo si me potolažil s tem, da je najtežje obdobje tukaj, ko so tako stari otroci, ker je dejansko je veliki izziv. No. Tukaj, če ne bi tako močno čutil, oziroma čutila tega integrumskovega poslanstva kot najin goreči grm, pol bi zdaj zlozlo tukaj stalo. Ni na isti ravni, no, tako zagotovo si želim, upam in verjamem, da je najprej tisto, kar je prioriteta v mojem življenju, poklicanost moža, potem poklicanost očeta in potem ostalo, kar pride. Seveda služba tukaj zahteva svoje in pač toliko, kot gre službi, toliko je potrebno dati in toliko dajeva na ta način, ker je to odgovornost, ki je posledično vezana tudi na življenje družine kot celote. Je pa res, da hobi recimo, v splošnem tukaj so pa bolj ali manj zdaj vsi ali pa večina jih je podvržena dejavnostim integruma oziroma so povezani malo s tem, no. Rekel bi to, da skoraj vsak dan znova odkrivava, se trudiva odkrivati pa postavljati na primerno mesto te stvari, ki jih imava, obveznosti v življenju in tiste, ki niso obveznosti, ki so nekako izbirne dejavnosti. To je ena stvar, ki nam pomaga. Druga so pa ti ljudje, te osebe, no, s katerimi dejansko vedno bolj odpiramo oziroma peljamo poslanstvo delovanja integruma naprej. Če bila sama zagotovo, to bi že zdavne, mislim zdavne.
bi že pred časom to propadlo, se ostavilo, ne bi šlo nikamor. No. Če smo ljudje, pa ki si porazdelimo in ko pomislim na tiste, ki so najbolj aktivno vključeni, so v bistvu po veliki večini v tako zahtevnih, nekateri tudi v težjih situacijah, kot sva sama, ampak vseeno en delček, ki ga čutijo, da je v redu, da ga doprinesejo tudi k temu našemu skupnemu poslanstvu, ga dodajo in na koncu ta mozaik, ki postane sploh ni tako majhen, no? Ki postaja v bistvu, vsej se še zelo močno izpopolnjuje, no? Tako se sam čutim. Ja, ena zanimiva podrobnost je pa tudi to, da imata oba dva podoben oziroma isti goreči grm, ne? Velikrat nam je v paru težko najdeti neke sinergije med hobija, ne? Prvama je pa tukaj. Ja, dejansko tukaj je zanimivo, vsebina je tista, ki je del tega najenega skupnega gorečega grma. Metodološko sva si kar precej, ne bom rekel različna, ampak v določenih aspektih ali pa pogledih ali pa predvsem tako karakterno oziroma tam, kjer imava talente, različna, drugačna. In tukaj je, se mi zdi, ena super priložnost za dopolnjevanje, za komplementarno sestavljanje skupaj. Po drugi strani je to tudi zelo, zelo dostopna točka za marsikateri prepir ali pa argumentacijo oziroma debato, ampak tako sem res zelo, zelo hvaležen. Vem, da je Mojca za moje stvari, tist, kar delam, najbolj iskren in direkten ter močan kritik. Tako da, zato sem hvaležen, po drugi strani tudi tisti, ki me najbolj spodbuja in pelje naprej. Ko se boš pa, če se boš, ko se boš pa recimo polovično zaposlil na Integrumu, bo pa to šlo v eno drugo kategorijo, ne? Ne bo več toliko kot ostane, ne? Oziroma tega pravega mesta. Pa tudi drugi ljudje ne bojo več v podobnem položaju, ne? Ker boš ti od tega plačan, drugi pa ne, ne? Ja, če bo prišlo, oziroma ko bo prišlo do tega, potem se bo zagotovo stvari spremenile. Tukaj se pravim. Zaenkrat morda malo naivno, zaupam tudi svetmu duhu, ne vem, kaj prinaša prihodnost, ampak čutim v to smer, da je prav, da razmišljam, iščem. Če za konc zdaj pogledava nazaj ta pot, na kateri zdaj si, kjeri goreči grmi so najbolj vplivali na njo? Katere točke v življenju bi izpostavil res kot tisti kaži poti, ki so bili močni, da si zdaj tukaj, kjer si? Skupnost, v kateri sem odraščal, še kot otrok, to je bil en kup bratrancev, starejših, pa družina, tako zelo ljubeče, odprta, topla, primarna moja osebna, pa tudi širša. Zagotovo bil en tak močan, kaže pot, ki mi je dal tudi spodbude, pa izzive po eni strani. Potem to obdobje mladostništva, ko so mi zaupali od župnika do voditeljice vloge delovanja, prevzemanja odgovornosti na področju animiranja, animatorstva. In morda ena zadnjih, tisto, kar sem rekel, no, ob zvezi z Mojco, odkrivanje spolnosti kot nečesa čudovitega, dopolnjujočega ter osrečujočega za moje življenje. Hvala za tole zadnje pričevanski triptih. Tisti, ki ste z nama, ki ste naju uspeli kljub vsem opravilom poslušati do konca, eno stvar vas prosim, res tako za vas, kot tudi egoistično zame, ker tudi jaz bi rad živel v boljšem svetu, dajte reflektirati svoje dogodke, lahko so to čiste in običajni dogodki, da vam je nekdo zaupal neko odgovornost, kot je Benjamin rekel, ali pa da ste v neki skupini in dajte razmišljati o tem, kam vas te dogodki vodijo, ali ste zdaj le na pravem mestu, ali niste, ali obstaja neka pot morda, ki se vam zdi tok neverjetna, tok nenavadna, kot se je Mojzes zdel goreči grm, da se vam sploh ne zdi verjetno, da bi na njo stopili, ampak morda se glih tukaj skriva tisto, kar vas bo naredilo še bliže sebi in še bliže Bogu. Benjamin, te pa hvala za to res lepo pričevanje. Človeka, ki za razliko od prvih dveh gostov v stvari še ni zaposlen, ne? Do sedaj sta bila in Janez Snoj in Aleš Čerin, oba dva tista, ki v svojem gorečem grmu že delata tudi za denar. Ti si pa v bistvu tisti, ki je šele na tema. Ne? In to je na nek način tudi ciljna skupina, se pravi vsak od nas ima še neka obdobja pred sabo, ki nas še čakajo, pa si še ne upamo čisto njih stopati. Ne? Tako da hvala, da si podelil svoje občutke.
pred tem vstopom nekam. Z veseljem. Hvala tudi za vabilo, pa se zelo pridružujem tej tvoji pobudi, ki si jo podal.